Topliško jabolko je praznik za dolenske Toplice. Aktiv kmečkih žena, podeželskih žena, pravzaprav pripravi to prireditev vsako leto z namenom, da se srečajo, z namenom, da dajo prednost tistemu, kar je tu znotraj dolenskih Toplic zagotovo zanimivo. Jabolko namreč v tem nekoliko mrzlem kraju, pa vendar, no, če se spomnimo kočevarskih vasi in vsega okoli, bi lahko rekli, da je prav tu v Toplicah bilo jabolko posebej spoštovano. In prav zaradi tega na temo jabolka vestne kmečke ženske, tudi ostale, pripravijo skupaj prireditev. No in poslušajmo. Letos je 12. Topliško jabolko. Pripravili smo kakor vsako leto ocenjevanje jabolčnih zavitkov, potem razstava izdelkov iz jabolk, peciva, jedi in tako naprej. Potem peka palačink od cvrtih jabolk in prikaz izdelave jabolčnega zavitka. Glejte, predsednica, zagotovo je vsako leto ponoviti praznik težko. Pa vendar, no, ker gre za jabolko, ker gre za slavospev nečemu, kar je zdravo, kar je v tem okolju zraslo iz te naše matere zemlje, za kar smo se pravzaprav trudili preko vsega leta, vam najbrž da ni težko vsako leto najti novih vsebin. Kako, na kakšen način to vse skupaj organizirate? Ja, vsako leto se mi zdi, da je malo drugače, tako da skrbi je veliko in tudi seveda hočemo, da bi pripravili kaj na novo, kaj malo drugače. Ne? Sicer je pa tako, iz jabolka lahko pripraviš to, kar pripraviš, lahko se pa pripravi na sto in en način, ne? Tako da tukaj je prostorska stiska, pa tudi, mislim, veliko truda pa časa je treba vzeti, če bi hoteli to vse predstaviti, kaj se da predstaviti iz jabolka. Ja, vsako leto vas opazujem, kar veliko vas je, preko vsega dneva se na nek način izmenjujete in sodelujete pri predstavitvi vsega tistega, kar ste spekli, vsega tistega, kar ste pripravile iz samega jabolka. Pravite, da gre tudi za prostorsko stisko, pa vendar, no, 5-6 vas je v enem trenutku na samem prostoru, vas je pa veliko več, ki sodelujejo pri tej prireditvi. Tam nekaj 48 članic sodeluje. Imamo sicer 104 članice v društvu, aktivnih je pa nekaj 50, tako da te skozi sodelujejo, pomagajo pripravljati. Ja, veliko krat poslušam pravzaprav vsebine na temo jabolčnega zavitka, s katerim seveda tudi tekmujete. In veliko krat gre pogovor, ne, to pa je malo drugačen, bolj kmečki, ta pa je malo bolj gospodski. Skratka, na nek način ste se izkristalizirala dva, v čem je pravzaprav ta razlika? Ja, razlika je bila med tem, en je bil malo boljši, kot se pripravlja v današnjih časih, ker je pač malo veliko več na razpolago teh dobrot. Včasih so pa gospodinje pripravljale tisto, kar so imele doma, bolj skromno, tako kot so rekle recesijsko, ne? Je bolj skromen, ampak tudi verjetno bolj zdrav za uživanje. Ne? Ja, etnologi mi veliko krat rečejo, pa ne boš menda ostal kar na drevesu, se stopi in vse je pravzaprav prav, kar se v nekem določenem obdobju počne in tudi vi, v čem je pravzaprav ta razlika, če se je bilo več, če se mogoče manj, vse gre najbrž da za to. Tukaj ni bilo toliko maščob, smetane pa teh stvari. Včasih so gospodinje imele na primer na razpolago, če vse niso imele domače smetane, če niso imele, so dale svinsko mast, tudi da so malo pa jabolka, pa malo sladkorja in to je bilo to, ne, da so spekle svoji družini zavitek. Velikokrat vas vprašam po ocenjevanju, kakšna je razlika od lanskega leta. Verjetno pa je tako prav, da je sleherni dan bil ta zavitek nekoliko drugačen. Spomnim se vmesen, koliko je bilo časa, koliko je bilo na razpolago nadeva, skratka, veliko je od tega odvisno. No in kako je bilo letos? Čutim, da je vsako leto boljša kvaliteta. Bilo je 25 zavitkov, od teh 25 ni bil noben izločen, niti noben bronast, bili so sicer 8 je bilo zlatih, potem 17 srebrnih, tako da je na kvaliteta veliko porastla.
No, pri prireditvi pa sodeluje tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica, natančnejši kmetijski zavod iz Novega mesta, ki v strokovnem smislu pripravi marsikaj. Slišali bomo potem kasneje še v borsi, no sedaj pa, kako je bilo v letošnjem letu s pridelkom jabolk? V letošnjem letu je bila letina nekoliko skromnejša, kajti veliko nočna pozeba je odnesla kar precejšen delež v, tako v travniških kot tudi v gostosajenih nasadih. Skratka, jabolk je približno 30% manj kot v normalnih letih. Tisti, ki skrbno pobirajo svoje sadeže po vrtovih, bodo pač morali biti nekoliko bolj racionalni, medtem ko pa popraševanje po sadju za predelavo narašča. Kar se tiče kakovosti, je seveda nekaj prispevala k temu tudi suša, nekateri plodovi so zaradi tega drobnejši. V letošnjem letu pa opažamo tudi zelo veliko poškodovanih plodov od ptičev. Ti plodovi zelo pospešeno propadajo in tudi ta, na ta način se zmanjšuje delež kvalitetnega sadja, ki bo primeren za skladiščenje. Jaz mislim, da ljudje se znamo vedno prilagoditi in če bomo skrbno spravili sok in pa sadje, bomo nekako ravno tako, bom rekel, prišli nekako skozi zimo tudi s temi zalogami. Pravijo, da smo Slovenci narod jabolk, da toliko jablan na število prebivalcev, kot jih ima Slovenija, nima nihče na svetu. Pa povejte, kako na kakšen način se skrbi za razvoj sadjarstva? Seveda, Kmetijsko-gozdarski zavod skrbi za to, da sadjarje, tako ljubiteljske kot tiste profesionalne, redno obvešča o naših izobraževalnih aktivnostih in danes tu je prav gotovo ena izmed takšnih, kjer si lahko obiskovalci, sadjarji, ljubiteljski ali tudi tisti malo večji ogledajo pravilen postopek predelave jabolk v jabolčni sok. Letošnja jabolka so sočna, dajo od 60 do 70% izkoristke, seveda tudi odvisno od tehnologije, kajti deževje, ki je, se pravi, prepotrebno deževje, ki je nekako prispevalo k temu, da so jabolka tik pred obiranjem še nekako prišla do prepotrebne vode, je pripomoglo k temu, da so plodovi sočnejši. Včasih smo mislili, da je za jabolčnik vse dobro, pa smo pobrali vse plodove, iz tega iztisnili na začetku sok, potem kasneje, ko pa je vse skupaj lepo odvrelo, je bil to lep, krasen jabolčnik, tega se spomnimo. No in kako je sedaj pri samem soku, a je vseeno, kakšne sorte so jabolka? Ni čisto vseeno, katere sorte so, kakorkoli sadjari imajo seveda različna jabolka na zalogi oziroma različno pridelujejo, zato je pomembno, da se ta jabolka čim bolj med seboj pomešajo in da je potem sok tako aromatičen kot tudi svež in piten, da ima neko razmerje med sladkorji in kislino in na ta način seveda je tudi boljši za uživanje. Samo oskrba, smo rekli, je tisto, na kar bi morali staviti takrat, ko energijsko in ekološko in sonaravno razmišljamo. In prav zaradi tega je tisto jabolko pobrano pod drevesom, pravočasno obrano z drevesa, prodano doma, lahko rečemo, najbolj racionalen način oskrbe z sadjem, ki je vir zdravja. Tudi pri vas propagirate ta samooskrbni način prehranjevanja in istočasno najbrž da tudi pripravo samega soka. Na Kmetijsko-gozdarskem zavodu se res prizadevam v to smer, vendar to že nekako zdrava kmečka pamet uči, da je dobro, da pridelki ne prepotujejo prav dolgo pot. Težko jaz osebno garantiram za to, kakšno sadje se lahko kupi v trgovskih verigah, kajti težko je in odkot tudi pripotuje. Ne? Seveda imamo tudi Slovenci svoje ponudnike in svoje velike pridelovalce, ki oskrbujejo te trgovske centre. Vendar pa ne bi rad bil krivičen do kogarkoli, ampak če gre kupec na kmetijo in si izbere jabolka, ki mu jih sadjar ali pa kmet pripravi in odpelje, je, pa če je prepričan, da ta resnično tudi to goji, je prav gotovo najmanjša možnost, da bi bilo sadje kakšnega drugačnega izvora kot domačega. Glejte, še eno vprašanje se mi poraja, kar 30 let ga poslušam,
Namreč sorte so skoraj da bi lahko rekli modna muha. Veliko krat so tudi sad pridelovalnih pogojev, namreč nekatere sorte so odpornejše proti boleznim, na nek način so rodovitnejše, dajo boljše pridelke, tudi količina pridelka je tista, ki odloča veliko krat o tem. Spomnimo se sort, kot so Ajda Red, Elstar, Mucu, Granny Smith in tako naprej. Novejši pa, predvsem starejši, prisegamo morda na stare sorte, ki pa so veliko manj odporne, recimo veliko krat na same bolezni, tudi čas shranjevanja in skladiščenja je mogoče krajši. Na kakšen način pravzaprav razumeti, kaj ste postorili v smeri, da bi se prav odločali takrat, ko govorimo o sortah jabolk? V zdravilišču Terme, v hotelu Balnea, smo imeli včeraj zvečer zanimivo degustacijo v okviru večerje, kjer so mimoidoči obiskovalci preizkušali sadje, seveda tudi izražali svoje mnenja in moram povedati, da je bila najbolj okusna za večino obiskovalcev sorta Carjevič. Krucifiks niti razmišljati si nisem upal, da bo Carjevič zmagal. Bil je namreč najbolj priljubljeno jabolko v mojem času, čebulinka, smo mi rekli doma na Šentjernejskem. Opišite to sorto. To je nekoliko starejša sorta, zmerno kiselkastega okusa, plodovi so nekoliko drobnejši, barva pokrovna je rumenkasto rdeča, sorta sicer ima nekoliko slabše skladiščne sposobnosti, vendar pa vse lastnosti, seveda malo je sort takšnih, ki bi imele vse samo pozitivno, ne? Ampak je tisti okus, ki v tem primeru otehta in seveda potrošniki, kot kaže, še vedno radi posegajo po tem. Seveda moram pa ob tem takoj opomniti, da je bila to nekoliko starejša populacija, ki seveda se ob sorti Carjevič spominja tudi svojih mladih dni. Topliško jabolko pa povezuje več društev v snopič, ki potem na koncu da krasno prireditev. In jasno, jabolko in čebele grejo skupaj. Torej, kako na kakšen način lahko čebelar razmišlja o topliškem jabolku? No, mislim, da ima tudi čebelarstvo oziroma ta panoga dokaj veliko tradicijo. Čebele in jabolka so zelo povezana, začne se spomladi, ko čebele oprašijo jabolka in so zelo velik dejavnik pri tem, da je na jabolku čim več plodov in letos mislim, da ni bilo najboljše leto za nas čebelarje. Čebelari smo prebili eno najtežjih čebelarskih let, saj v moji dolgoletni praksi in upam, da bomo drugo leto čebelari imeli boljšo letino, kot smo imeli v letošnjem letu. V našem čebelarstvu imamo 150 čebeljih družin. Najbolj sem ponosen, ko imam sina, ki ga ta dejavnost zelo zanima in pri nas se bomo s čebelarstvom ukvarjali sigurno še v prihodnje. Sami čebele prevažamo na več koncov po Dolenjski, po Savju oziroma po Sloveniji, tako da nam se pridelek, mislim, ta upad pridelka ni tako poznal kot ostarim čebelarjem, kateri so vezani na stacionarne čebelnjake. Jaz bi rekel, da je po moji oceni izpad pridelka za enih 70%. Jaz upam, da to ne bo pomenilo za vnaprej, da se bojo mladi še vedno zanimali, tako kot se v zadnjem letu zanimajo za čebelarstvo, kot neko dopolnilno dejavnost na kmetijah ali nasploh pri nekem dohodku. Pri nas bomo sigurno šli še vedno naprej, čeravno smo, ni bilo letos najboljše leto, tako bom rekel. Na nek način so čebelari vedno preživeli. Pravzaprav je delo in način razmišljanja in življenja čebelarja tisto, ki ga vleče, pa pridna marljiva čebelica. Na kakšen način pa te čebelice vzgajate, ta podmladek vašega društva? Povejte nam to. V šoli, v osnovni šoli v Dolenjskih Toplicah in v Straži deluje ta krožka in v letošnjem letu so naši mladi čebelari sodelovali tudi na tekmovanjih in dosegli dokaj zavidljive rezultate. Mislim, da je med mladimi še vedno vlada eno tako zanimanje za čebelarstvo. S to dejavnostjo se lahko ukvarja samo nekdo, ki to dela že od malih nog in ga je nekdo na to navdušil. Jaz sem imel srečo, da mi je to upelo v oče in če nimaš nekega ozadja, je težko iz nič začeti, ker so zelo veliki stroški. Ja, čeprav je trta vetrocvetka, pa so zraven sodelovali pri topliškem jabolku
tudi vinogradniki. Ja, pač sodelujemo v tej prireditvi kot Društvo vinogradnikov Dolenjske Toplice. Nudimo tamle na naši stojnici degustacijo mladih vin, belega in rdečega, se pravi belega in rdečega vina. Imamo tudi za probat, ker vsi ne marajo nekako mošta, imamo tudi staro vino, cviček, imamo tudi za podsladkat laški rizling, pol sladko vino, pa kot vidite tukaj z moje leve strani tudi malo za podsladkat, seveda kost, pečeli kostan. Glede da v naši dolini ni letos tako bogato s kostanjem, pač smo ga mogli uvoziti z deželje Kostanjevice. Ne? No, pri jabolkih nekoliko slabša letina, kako pa je v vaših topliških vinogradih? Ja, Društvo vinogradnikov Dolenjske Toplice na splošno smo mnenja, da smo letos zelo slabo natrgali. Bila je tista pomladanska pozeba, bilo je neke suše, seveda in tudi suša, toče in seveda tudi suše. Ne? Tako da je po nekaterih vinogradnih predeljih tudi do 60-70% manjši izplen kot lansko leto. Dalo se bo narediti dobro vino, bo treba vložiti veliko truda, ali se bo dalo narediti dobro vino. Enostavno, kaj tega bo manj, kakor smo ga pričakovali, pa kakor smo ga Dolenci vajeni. Ne? Strategija Društva vinogradnikov Dolenjske Toplice je, da seveda znanje moramo izpopolnjevati. Leto smo imeli 3 do 4 kvalitetno, se pravi, izobraževanja, te predavanja, od samih uporaba škropiv, glede na to, da letos nam vinograde začela tudi že prej uničevati stale trsna rumenica, smo imeli eni zelo dobro izčrpno predavanje na temo zlata trsna rumenica in uporabo fitofarmacevtskih sredstv, da se to zatera. Potem pa vse skozi uporaba enoloških sredstev, ki so vse novejša na tržišču, vse boljša zelena dela, njega mladega vina, tako da društvo vinogradnikov skrbi, da se člani društva vse skozi imajo možnost izobraževati in spopolnjevati svoje znanje, ker samo tako bomo dobili še boljšo kapljico, kot jo sicer že moram priznati, ker smo kar dobri, smo že kar na dobri poti. Ja, lahko bi rekli, da na tak način se pravzaprav še niso predstavili vsi, ki so bili zraven pri samem topliškem jabolku, pa naj bi bo oproščeno. Ampak ne smemo pozabiti tudi na eno od osrednjih misli znotraj tega topliškega jabolka. Ne samo, da pokažemo, kdo smo, kaj znamo, kako dobro je, ampak tudi na kakšen način se bomo ne samo oskrbeli, ampak bomo tudi prodali vse tisto, kar smo v principu pridelali doma na naših kmetijah. Namreč samo prodano jabolko je dobro jabolko, bi lahko rekli. No in poprašali smo organizatorja borze, če se tako ne imenujem, mislim, da se tako imenuje, kaj in kako in na kakšen način so pripravili razmišljanje o sami prodaji, o samooskrbi, o javnem naročanju in tako naprej znotraj same prireditve Topliško jabolko. Osrednji namen tega dogodka je povečati lokalno oskrbo z živili. V tem drugem dnevu smo predvsem dali poudarek oskrbi javnih zavodov, kjer je v letošnjem letu poudarek na dobavi ekoloških živil in pa predstavitvi ekoloških kmetij v tem okolju, da bodo šole, bolnice, vrtci in pa tudi domovi za ostarele lažje naročali in prišli do naročnikov, ki imajo dovolj količin, da jih oskrbijo z ekološkimi živili, od jajc, mesa, mleka, sadja, zelenjave in tudi predelanih izdelkov. Nekaj malega seveda prispeva borza, veliko pomagajo pravzaprav tudi ti ukrepi države, s shemo šolskega sadja so nas pravzaprav spodbudili, da smo začeli pripravljati borzo za lokalno oskrbo. Nasproti nam pravzaprav prihaja tradicionalni slovenski zajtrk, zdaj niti teden dni ne star pravzaprav uveden dan slovenske hrane, ki bo vsak tretji petek v novembru mesecu in tukaj pravzaprav napori, da bomo pravzaprav lahko kupovali ali pa bom rekla porabili več lokalnih proizvodov na vsakem mestu, v gospodinstvu, v šolah, v javnih inštitucijah in seveda tudi, bom rekla, v malo prodaji. Ja, iz Dolenjskih Toplic pa se bomo preselili v sosednji kraj, v Semič, ker pa tudi vsako leto pripravlja
pozdrav jeseni, praznik jeseni, tako nekako se praznik imenuje. V okviru turističnega društva združijo skupaj vse tiste, ki živijo nekako svoje društveno življenje znotraj samega semiškega kraja, ne nazadnje kmete, aktive podeželskih žena, gobarje, potem polharje, pa še kaj se bo našlo, jasno tudi brez čebelarjev v semiškem kraju ne gre. No in poprašali smo organizatorja, kaj vse ste pripravili znotraj letošnje prireditve. Pripravili smo v bistvu predstavitev domače obrti, domačih pridelkov, od sadjarjev do kmetijskih pridelkov, do domače obrti. Imamo tudi v prostoru, imamo tudi tržnico v manjši izvedbi, ampak glede na vremenske razmere je uspešno. Ja, v Semiču je preko 50 društev in ta društva so več ali manj aktivna, veliko je aktivnih. Ena možnost je tudi praznovanje jeseni, kjer se društva pokažejo svojo aktivnost, prikažejo, kaj so preko leta delali, se razstavijo, pač nažalost niso vsa društva, ker to bi bilo ogromne površine potrebne, ampak vsako leto je eno društvo, naslednje leto drugo društvo in tako da niso razstave, niso enolične, so vsako leto drugačne. No, preditev traja že 600 leto, upam, da bo tudi naprej, ker je ena izmed večjih preditev, ki jih prireja turistično društvo Semič, razen semiške ohceti. Znotraj same prireditve se praktično predstavijo društva, kot smo že slišali, pa vendarno, kot se sosede spodobi, so predstavili tudi dobršno biro, jabolk, tudi na to stran Gorjancev in razstava sadja je bila prav zanimiva in lahko rečemo barvita v vsej svojih izvirnosti, kot se temu reče. Pa vendar znotraj tega je vsako leto gobarsko društvo tisto, ki pripravi krasno razstavo Gopno in poslušajmo, kaj so pripravili letos. Od takrat, ko smo ustanovili to Belokranjsko gobarsko društvo, pa so se razmere bistveno spremenile. Tisti, ki so postali člani in takih, ali pa so šli skozi naše članstvo, je približno že 100 v Beli krajini, so gobe temeljito spoznali, bistveno bolj kot jih poznajo tisti, ki v tebi dejavnosti se še nikdaj niso ukvarjali. Kajti goba ni samo tisto, kar naberemo, pa nekateri rečejo tudi brcnemo v gozdu, goba je nekaj več in to je pomembno in to se da naučiti in to se da poznati tudi in predvsem v gobarskem društvu. Ja, na tisoče gob jih je v Sloveniji, pa tudi v Beli krajini ne dosti zaostajamo za tem, prav gotovo jih je med, da mora reči, 500 in 1000 tistih, ki rastejo na belokranjskih tleh. Seveda ne se istočasno, ob določenem času, določene gobe od pomladi, bolj pomladanske, jeseni, jesenske, vmes pa tudi vse ostale, včasih se pa tudi nekatere prepletajo. Ja, večina ali pa rekel, več kot polovica sigurno užitnih. Nekatere so tudi pogojno užitne. Včasih se ljudje preveč bojimo ali pa bojijo, predvsem tisti, ki ne poznajo to dovolj temeljito gob, da so neužitne, ampak veliko, veliko jih je užitnih. No, pri gobah bi lahko rekli, da je bila prava eksplozija potem, ko je padel dež po vsej tisti suši in letos smo se jih lahko do sitega najedli. Nekoliko drugače pa je bilo pri polhu. V letošnjem letu je praktično zaradi slabe letine, prehrane in vsega razpoložljivega v gozdu skoraj da ni bilo zelo zgodaj, je odšel v dupla, se skril in pouharjenja letos praktično skoraj da ni bilo, mogoče za vzorec, no pa vendarno poslušajmo na kakšen način nekdo, ki že 65 let živi s tem pouhom, razmišlja o pouharjenju. Poharje se zavzemamo za to zvrst, mislim poharsko zvrst, društvo se zavzemamo, da bi ta živalce, da bi kakor toliko obstajale v gozdu v takem stanju, kot so včas bili. Zdaj je sicer pohar, res smo pohari, ampak svoj čas lahko povem za nazaj, kako se je pohalo. Ne? Prej se je lahko pohalo po noč, pa smo šli malo v ognjček za kurt, pa smo lepo sedeli, pa kakšno rekli po tihem, tako da se ni slišalo po hosti, da je kakšno razgranjeno. Danes je pa to
prišli do tega tog deleč, da so poharska društva, so ene 4-5 poharjev, zraven je pa ne 25-30 ljudi s harmonkam in noter po gozdu šrajajo, opijajo, divjad preganjajo in zato so nas tudi lovci vzeli na mal, tako rekoč, na piko in tega zdaj več ni dovoljeno. Mi lahko lovimo zdaj pohe, zvečer greš, popovdne greš na stav do večera in se moraš iz hoste omakniti, zjutraj pa lahko postaviti pasti, pobrat pasti. Kar se pa tiče društva, kako obstoja, lahko povem, da nas je kar lepo število in po mojem smo eno najbolj, kako bi rekel, fair društvo, ni med nami prepira, med poharje, tako da se lahko pogovarjamo in se tudi srečujemo, imamo poharsko kočo na Smoku, je pa v gradnji zdaj neki novi manjši objekt, tako da bomo lahko malo pod streho, kjer bo dež pa tole, da se lahko snamamo skupaj. Tako povhari in kmečke ženske pa so pripravile svoje vrstno razstavo. Pripravile smo razne marmelade za pokazati, potem razno sadje, ki smo ga spekle iz kot pecivo od jabolk raznih vrst in pa imamo tudi na mizi razstavljen naš zavitek, jabolčni štrudel, ki je letos dobil v Dolenjskih Toplicah zelo lepo priznanje. Še vedno je vse naravno, ženske doma pridelajo in to tudi porabimo, naj si bo od sadja do njive, vse kar pridelamo. Prazniki, ozlajšani s takimi prireditvami, so zagotovo nekaj, česar ne moremo najti vse posod po svetu. Pa vendarno se je marjenje je način razmišljanja ali pa prireditev, ki nekaj ponuja k tistemu, čemu lahko rečemo samo oskrba. Sami za sebe smo poskrbeli v svojem kraju. In to je velika reč.